Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Pregled dneva. Oddaji za vse tiste, ki želite ostati informirani, a ne marate predolgih novic. Začenjamo tako kot vedno s podatki o koronavirusu. V nedeljo so ob 1355 PCR testih potrdili 364 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih testov je tako znašal skoraj 27%. V bolnišnicah zdravijo 418 ljudi, 121 jih potrebuje intenzivno nego. V nedeljo sta žal umrla še dva covidna bolnika. V bolnišnicah zdravijo 7 covidnih bolnikov več kot dan prej, za dva pa se je zmanjšalo število bolnikov, ki potrebujejo intenzivno zdravljenje. Najmlajši hospitalizirani bolnik je star 34 let, najmlajši covidni bolnik na oddelkih intenzivne nege pa 35 let. Število okužb potrjenih na nedeljo je najvišje po 10. januarju letos, ko so jih potrdili 426. Z vsemi odmerki cepiva je cepljenih 1.064.705 prebivalcev, kar je 51% celotnega prebivalstva, 60% med starejšimi od 18 let in 72% starejših od 50 let. Celotno današnjo oddajo bomo posvetili poslanskim vprašanjem predsedniku vlade. Premier je danes odgovarjal na teme o dvigu cen energentov, vladanju z nasiljem in o zaščiti vode. Prvo vprašanje je Janši zastavila poslanka SD Bojana Muršič, ki je želela vedeti, kako se bo vlada spopadla z naraščajočimi cenami energentov, predvsem plina in kurilnega olja. In ja, res smo priča globalnim spremembam, katerim Slovenija ne more obežati. Lahko pa reagira, ker ima prosti trg seveda tudi svoje omejitve, je pretekli teden Evropska komisija izdala ukrep oziroma sklep, s katerim je opredelila dovoljene oblike pomoči, ki jih države lahko izvedejo v pomoč ljudem, od znižanj dajatev do neposrednih subvencij ogroženim ljudem. Kaj je doslej storila vaša vlada, da bi ublažila dvige cen energije? Kaj namerava storiti vaša vlada, da bo ljudem pomagala prebroditi cunami dviga cen? Premier je pomiril poslanko SD, da v Sloveniji do takšnih podražitev ne bi smelo priti, saj imajo naši distributeri sklenjene večletne pogodbe. Evropa je v krizi zato, ker so se določenim državam te pogodbe iztekle, sedaj pa si ne morejo privoščiti dražjih pogodb. Slovenija je trenutno na varni strani. Po evropskih državah, po državah članicah Evropske unije, čemer se zdaj ukvarjamo, intenzivno, ker je pred nami Evropski svet, ker bo to eno od ključnih tem, je situacija različna. Ne? So države, kjer so se jim iztekle pogodbe za dobavo plina, elektrike in nove pogodbe, ki so jih dobili, so dvakrat, trikrat, štirikrat večje. Ne? In je to seveda zelo resen učinek. V Sloveniji tega še nimamo. Slednje tega še nimamo, nobenemu distributerju se velike pogodbe, ki se sklepajo za daljše časovne obdobje, še niso iztekle. Janša je komentiral tudi edinega slovenskega ponudnika, ki je napovedal dvig cen, to je državni Petrol. Premier meni, da gre za neupravičen dvig cen in vsem svetuje naj zamenjajo ponudnika. Vlada bo tudi sicer naredila vse, da do takšnih špekulativnih dvigov cen ne bo prihajalo. Recimo ta podražitev elektrike, ki si jo je privoščil Petrol, Petrol je pa predstavlja 10% ponudbe, je neupravičena. Ta podržitev je neupravičena. To je pač špekulativna zadeva. Zdaj, koliko je vlada, koliko mu vlada tukaj inštrumentov, je pač drugo vprašanje, glede na to, kakšne so strukture v Petrolu. Dejstvo pa je, da je šlo tukaj za nek ukrep, ki je predpostavljal, da se bo nekaj zgodilo, se pa še ni zgodilo. In je to pač vlada je to obravnavala, to, kar je v naši moči bo naredil, kot že rečeno je bo ta ponudnik 10-odstotni, ima 10% trga in si tisti, ki imajo račune ali pa ki nabavljajo elektriko pri ponudniku, ki je neupravičeno dvignil ceno, imajo polno drugih ponudnikov, ki te cene niso dvignili in jaz svetujem vsem potrošnikom, da to naredijo, ne spremenijo ponudnika, kar bo tudi lekcija za
tiste, ki pač špekulirajo. Poslanka Muršičeva je na to omenila tudi visoke cene naftnih derivatov in zato okrivila vladno deregulacijo cen. Janša jo je popravil, da vladna regulacija ne vpliva veliko na same cene, da pa se je surova nafta skoraj trikratno podražila. Vlada na to nima vpliva. Če se prav spomnim, leta 2014 je bil liter bencina evro pa pol. In smo imeli v Sloveniji reguliran trg. Zdaj, reguliran trg pomeni, da je pač vlada določala marže. Marže predstavljajo 8% cene bencina. Se pravi, lahko to reguliraš, kakor hočeš. Bistvenega učinka tukaj ni, glede na to, da cena bencina in nafte na črpalkah pač sledi cenam surove nafte na trgu in ta je šla zdaj preko $80 za sočo. Ne, še ne tako dolgo nazaj je bila pa 30 ali celo manj. To se pač, to se vedno prelije v končne cene. Zdaj bo vlada bo ukrepala, na prejšnji seji smo obravnavali možne ukrepe, ki jih lahko sprejmemo. Ta teden je to tudi na dnevnem redu Evropskega sveta, naslednji teden je naš minister sklical ministre, ki so pristojni za energijo v okviru Evropske unije. Ukrepali bomo tako na nacionalni kot na evropski ravni v okviru toolboxa, ki ga je predstavila Evropska komisija, ki ste ga omenili. Po sestanku na svetu Evropske unije in po sestanku vlade bodo pripravljeni tudi morebitni ukrepi za pomoč najšibkejšim. Eden takšnih bi lahko bil energetski voucher, ki bi ga prejeli socialno najšibkejši. Zdaj, drugi tak ukrep je energetski voucher za gospodinstva, ki so ogrožena. To je ena od možnosti, ki jih navaja tudi Evropska komisija in tudi v to smer pač pripravljamo rešitev. So še nekateri drugi, za kar vlada nima pristojnosti, verjetno bomo prišli z njimi pred vas v državni zbor in upam, da bomo dobili vašo podporo za njih. Naslednje vprašanje je zastavil Luka Mesec iz skrajne levice. Ta je le bruhal floskule in premijeja obtoževal za nasilje. Njegove besede so bile sicer kopija besed iz priročnikov za popoldanske marksistične aktiviste. Vsa dejstva je izkrivil, kakšna pa si je celo popolnoma izmislil. Kot kakšen Neron ste, tudi sami ste pisali o tem rimskem cesarju, neslavnem, ne, ovil Ljubljano v oblak dima, jo zaplinil 400 kanistri solzivca, vodni top pa je tamle po Slovenski ulici streljal že ob 5. popoldan, povsod na okrog, ne glede na to, so se ljudje udeležili protestov ali ne. To ni bila strokovna odločitev policije, ampak politična odločitev, za katero stojijo vaši ljudje. Hojs, Mahnič, Olaj, kako razen svojim odstopom nameravate pripomoči, da se Slovenija ne bo znašla v začaranem krogu nasilja, kakršnega smo videli predprejšnji in predprejšnji teden? Nasilje, sploh po uličnih razgrajačev, sicer že od začetka epidemije spodbujajo prav jurišniki stranke Levica, skriti pod imenom Antifa. Janša je mesecu dejal, da v Sloveniji nimamo spirale nasilja, pač pa zaradi protestov spiralo okužb. Zdaj, kar se tiče spirale nasilja, v Sloveniji ni spirale nasilja, je pa spirala dviga okužb. Ne, od tistega slavnega protesta, mislim, da je bil to 5. oktober. Slovenija beleži najhitrejšo rast okužb v Evropi. Najhitrejšo rast okužb in ponovem pritisk na bolniške postelje in na intenzivne oddelke. In verjetno lahko pričakujemo v naslednjem tednu še više kroge te spirale. O tem zdaj govorimo, glejte. Mi Slovenija pred tem, da zaradi neodgovornega obnašanja, ki ga zagotovo ni povzročila policija ali pa vlada, ne, ponovno, da bomo ponovno prisiljen uvajati ukrepe, ki ne bodo PCT ukrepi, ampak bodo ukrepi, ki bodo ponovno zapirali javno življenje in gospodarstvo, povzročali dodatno škodo, ne, zavirali okrevanje po epidemiji in povzročali nove smrti.
Mesec je Janši tudi očital, da se ljudje ukrepov ne držijo zaradi dejanj vlade. Predsednik vlade obžaluje, da so nekateri, ki se ukrepov ne držijo, saj ravno ukrepi preprečujejo vladi, da bi spet zaprla državo in storitve. Prav tako k spoštovanju ne prispevajo politične sodbe nekaterih sodišč. Zdaj, naš delež precepljenosti je premajhen, da bi karkoli od tega, kar se pojavlja v Facebook znanstveni sferi, naredil, se pravi, da bi enostavno PCT ukrepe spremenili v priporočila, čeprav ob teh reakcijah sodišč, ustavnega sodišča, nekaterih pooblaščencev in tako naprej v javnosti nastaja vtis, da so pač ti odloki itak sam priporočila in to dodatno pospešuje spiralo okužb. Po Meščevih besedah vlada izkorišča krizo, da si pridobiva oblast. Ta oksimoron je premier zavrnil z besedami, da vlada že ima oblast in ni treba ničesar izkoriščati za to, da bi jo imela, ker jo ima. Poslancu skrajne levice pa je dal tudi lekcijo o nasilju. Pa se kaj epidemije izkoriščamo za to, da bi si pridobil oblast? Pač vlada po definiciji ima oblast, ni treba izkoriščati nečesa za to, da bi si pridobil oblast. To je legitimna oblast, ki jo pač vlada izvaja v skladu z ustavo. In kar se nasilja tiče še to, spoštovani gospod poslanec, prej sem dobil podatek, da je bilo ob teh tako imenovanih nenasilnih protestih poškodovanih 40 policistov. 40 policistov. Pa nekaj lažje poškodovanih izgrednikov, kot smo zasledili v medijih. Zdaj, ko te številke postavimo pred sabo, je popolnoma jasno, kdo izvaja nasilje. Popolnoma jasno je, kdo izvaja tukaj nasilje. Zadnji očitek koordinatorja skrajne levice je bil, da so se tudi pred sodiščem zbirali protestniki v podporo Janši, pa ni bilo solzivca in vodnih topov. Janša je pojasnil, da so bili to mirni protesti, ki so bili prijavljeni. Nihče ni blokiral cest in nihče ni napadal policije. Stanje levičarskih protestov je diametralno nasprotno. Zdaj so to neprijavljeni protesti, zbirajo se na križiščih in polovica Ljubljančanov potem ne more do vrtca, po otroke ne more iz službe, ne more normalno živeti ob tistih dnevih. In provocira se na veliko, predvsem pa tisto, kar je najhujše in seveda, o čemer ste pokazali, da pojma nimate, je širjenje okužb. Vlada dela vse v njeni moči, da bi država živela kljub virusu. Virus je tisti, ki narekuje ukrepe, ne neka želja oblasti, da krati pravice lastnim ljudem. Premier je na koncu dejal, da krivda ni pomembna, če bo zaradi neupoštevanja pogoja PCT spet potrebno zapirati državo. Sven, da ste vi rekli, da je vsega vlada kriva, na koncu bo vseeno. Če bo zaradi tega moral zniževati napoved gospodarske rasti, med manj denarja v proračunu, potem tudi energetskih vaučerjev za tiste, ki so najbolj ogroženi ob dvigovanju cene energije, ne bo. Zadnje opozicijsko vprašanje pa je zastavila predsednica stranke SAB Alenka Bratušek. Zanimalo jo je, zakaj trenutna vlada še ni uspela pripraviti zakonskih okvirov za izvajanje ustavne pravice do čiste pitne vode. Ampak smo že leta 2016 vložili predlog za spremembo ustave, da se voda zapiše v ustavo kot pravica vseh. Nam je uspelo, smo ponosni na to, seveda je pa treba zakonodajni okvir pripraviti do tega, da bo ta določba tudi spoštovana. Zato me najprej zanima, zakaj teh predlaganih rešitev še ni na mizi. Leto pa pol je bilo časa oziroma dokdaj to nameravate narediti. Spomnimo, od zapisa te pravice smo imeli vlado Mira Cerarja in Marjana Šarca. Nihče od njiju ni naredil nič. Kot je osuplo ugotovila Bratuškova, pa je ta vlada kljub koronakrizi pripravila ogromno zakonskih paketov, ki bodo pravico do vode prenesli iz ustave v realni svet. Zdaj, kar se tiče pravice do čiste pitne vode, imate prav, samo s tem, da se je to zapisalo v ustavo, je vode natančno toliko, kot je bilo in je ravno toliko pitna, kot je bila prej. Se pa zdaj veliko dogaja na tem, da se pa čista pitna voda zagotovi v
prebivalstvu cele Slovenije. V pripravi je predlog zakona o gospodarskih javnih službah varstva okolja, ki ureja oskrbo prebivalstva s pitno vodo. In ta zakon bo pravočasno na vaših klopeh, tako da bo lahko sprejet do konca mandata. Pripravlja oziroma dela se sprememba oziroma dopolnitev uredbe o oskrbi s pitno vodo in uredbe o metodologiji za oblikovanje cen storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb, varstvo okolja. In prejšnji mesec smo poslali javno obravnavo operativni program oskrbe s pitno vodo za obdobje 2022-2027 in ta program oziroma predlog je tudi usklajen z smernicami Evropske unije in OECD-a. In to še ni vse. Vlada poleg zakonodajnih rešitev rešuje oskrbo s pitno vodo tudi na terenu. Gradijo se nova zajetja, novi vodovodi. V času te vlade bo mnogo ljudi imelo dostop do čiste pitne vode, česar prej niso imeli nikoli. Zdaj tukaj tudi normativa samo po sebi seveda še nič bistveno ne spremeni, zato je poleg normativne dejavnosti v zadnjem letu in pol Ministrstvo za okolje in prostor izrazito pospešilo investicije z področja vodooskrbe. Te bodo dejansko omogočile izvajanje ustavne pravice občanov v številnih regijah. Zdaj iz programa dogovora za razvoj regij, ki je pač osnova, delna osnova za razporejanje sredstev, je v izvajanju 10 dodatnih projektov. Namenim samo projekt B in C v Pomurju, vodooskrba na območju Zgornje Save, Krvavški vodovod. Zdaj ta investicija bistveno izboljšala kvaliteto vode na širšem območju Kranja in okoliških občin. Med odobrenimi projekti je tudi Brkinski vodovod, ki predstavlja izjemno pomembno investicijo v sklopu zagotavljanja vodooskrbe na območju Slovenske Istre in Kraškega zaledja. Hkrati je v pripravi državni načrt za zagotovitev dodatnega vodnega vira, ki bo edini dolgoročno lahko zagotovil oskrbo te regije, gre pa za okrog 100 tisoč prebivalcev. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Lahko noč.